Izziv prostovoljec. Pomagaj drugim. Ne glede na to, koliko časa in denarja imamo na voljo, se nam že majhen prispevek družbi lahko mnogokratno povrne. Učenje skozi družbeno koristno delo pomaga učencem pridobiti izkušnje, ki presegajo okvire šolskega vsakdana. Na tak način postane prostovoljstvo bistven del naše družbe. Učenci razrednega pouka in učenci predmetnega pouka se bodo s temo prostovoljstva seznanili prvič. Spoznali bodo različna področja, na katerih posamezniki žrtvujejo svoj čas in druge vire v dobro drugih in kako se lahko vključijo tudi sami. Ta izziv temelji na prevzemanju samopobude in predanosti. Dijaki bodo samostojno poiskali področje, ki ga je mogoče izboljšati z dobrodelnim projektom in zavihali rokave. Po koncu šolanja se bodo dijaki odpravili na veliko pustolovščino. Načrtovali in organizirali bodo leto v tujini, v katerem bodo delali kot prostovoljci. Morda bodo po maturi te načrte celo uresničili. V skladu s strojnim modelom je izziv prostovoljec del vzgoje za podjetnost in spodbuja kulturo odgovornosti, avtonomije, samozaupanja in solidarnosti. V okviru izziva prostovoljec vam želimo mnogo koristnih in pomembnih izkušenj. Za več informacij in gradiva obiščite www.youthstart.eu.